no, končno sem že mislila, da te ne bo. Ja, tudi jaz sem mislil, da bo hitrej. Pridgrivam, mama mi je že rekla, da kosilo čaka. Peljati. Ha? Kdo je tisti še staric? To je pa Aleša Čeničnik, eden najpomembnejših poradnicov v zgodovini. Kje je pa živi? A prav v Polanah? Ja, no, prav v Polanah ne. Tam v predmostu, veš, tam bliz cerkve v oni stari hiši. Županov še se ji reče. Tam je živel skupaj s svojo mamo pa svojim bratom Francem, potem, ko mu je oče umrl. Ampak potem je že zelo mlad šel v Ljubljano, v šolo. Tam je tudi vstopil v bogoslovje, da bi se izučil za duhovnika. Čeprav mu je Ivan Tavčar rekel, da bi bilo bolj, če bi šel študirati na Dunaj. Z Bogom, dol ti san mladosti slika, z Bogom, sanje, zorče zdol svetlika. Ljud se širi, širi se ravan, z Bogom, draga, Bog daj let nam da. Ker mama je bila kmečka hči, oče je bil pa gostač. Ker so bili eni najmočnejših kmetov pri mami, a ne? In seveda se njim niso pustili, da bi se poročila z gostačem. Ne? In šele potem, mislim, da po nekaj letih, par let je bilo, potem sta se poročila. Lahko si predstavite, kaj je v tistem času pomenilo to. A ne? In gotovo vse to tudi trpljenje iz družine je on nosil v sebi. Gotovo. A ne? In je tudi vse to gotovo vplivalo na njegovo pot vire. Doktor Lešo Čeničnik je bil seveda znan kot izjemno sposoben že v času mature. Mnogi so takrat računali, da bo morda pa šel študirati na filozofsko eno ali drugo fakulteto, študirati mora celo literarne vede, kajti imel tudi dober pesniški talent, vendar se je potem odločil za teologijo in filozofijo, iz obeh predmetov je potem tudi doktoriral, in to ga je usposobilo za izjemno dobrega poznavca, lahko rečemo danes, s takšnim zelo modernim izrazom znamenja časov. On je vedel, da mora cerkev delati v določenem času določenih političnih, gospodarskih, socialnih in kulturnih razmerah. Zato je od cerkve in njenih voditeljev pričakoval in to poudarjal v vseh svojih spisih, da zelo dobro poznajo razmere, v katerih mora cerkev delovati, zelo dobro poznajo človeka, s katerim imajo delo oziroma s katerim delajo in tudi zelo dobro poznati govorico človeka v tistem času. A pol je bil Alešič Ušeničnik župnik v Polanah? Župnik ni bil nikoli. Je bil pa duhovnik, profesor, filozof, tudi sociologijo, psihologijo se je ukvarjal, naravoslovje ga je zanimalo, pa tudi pesnik je bil in jeziki so mu šli zelo dobro. Pravzaprav skoraj ni bilo stvari, s katero se on ne bi ukvarjal. Kaj je pa on, kaj ta zgodnari, da so ga dali zaran teh pomembnih Polancev? Morbica ti bo zdaj čuden, ampak on je predvsem razmišljal. Tako kot njegov vzornik, sveti Tomaž Akvinski, se je postavil v sredo svojega časa. In iz te sredine zajema vprašanja, ki jih je bilo treba predvsem reševati, tako bodo morali pravi učenci svetega Tomaža spoznavati duševno življenje našega časa, da bo njih filozofija večna po idejah, a sodobna po problemih in odgovorih. Ko govorimo o dr. Alešu Ušeničniku, govorimo o eni od srednjih osebnosti slovenskega cerkvenega in tudi sicer javnega življenja, tako v zadnjih desetletjih Avstro-Ogrske monarhije, kot tudi v času kraljevine Jugoslavije in seveda v času druge svetovne vojne in neposredno po njej. On je prišel v Rim nekaj let po tistem, ko je papež Leon XIII izdal okrožnico Eterni Patris, s katero je obnovil, pospešil znova odkrivanje svetega Tomaža Akvinskega, skolastične filozofije. In mislim, da je prav to Aleša silno močno zaznamovalo. Takrat je bil poseben čas. Je bil čas slogaštva,
čas kulturnega boja, nekak na pohodu je bila sekularizacija, moderne filozofske smeri, ki so zahajale že v nacionalizme. In Ušeničnik je v slovenskem prostoru začel občutiti ali pa je opazil odmik od krščanstva, od katoliške cerkve. Zato se je odločil, da bo po navodilih Leona 13. In po filozofiji Tomaža Akvinskega, ki mu je predstavljala nek svetilnik v njegovem filozofskem svetu, da se sooči s problemom krščanstva in cerkve v prostoru. Kar je pomenilo njemu predvsem, da si prizadeva za edinost, za ljubezen in za krščanske vrednote na vseh področjih, v etičnem smislu, moralnem smislu, na vseh področjih človeškega življenja, ko gre za kulturo, družbene spremembe, se pravi socialno življenje, ko gre za cerkveno življenje, znanost, umetnost, je to strukturo družbenega življenja postavil na krščanske vrednote. Torej, po eni strani ga je zaznamovalo Ušeničnika ta študij v povezavi z Eterni Patris, po drugi strani pa sama osebnost papeža Leona 13., ki je bil takrat na nek način, lahko bi rekli, znanilec nove dobe, ko je poskušal prvič, bi lahko rekli, na nek način odpirati cerkev sodobnemu svetu. Na tak način, kot je on to razumel. In on je hotel v povezavi tudi že s predhodnikom, z Mahničem, pa Jeglič, takrat je bil škof v Ljubljani, z njimi skupaj na nek način slovenskemu katolicizmu vtisniti nekaj podobnega, kar je on doživel v Rimu pri Leonu 13. Najvišje, o čemer mora razmišljati človeški duh, je Bog. Zakaj Bog, če je, je alfa in omega vsega stvarstva? Zato tudi noben filozof ne more imel vprašanja o Bogu. Ko se zamisli sam vase, ali ko se zazre v svet in išče zadnjega odgovora na zadnji zakaj, tedaj mu ostane pred duhom Božjim problem in rešiti ga more ali pozitivno, ali negativno. Ta Ušeničnikova podoba Boga je bila zelo povezana s njegovim časom. Sem že prej omenil, da je to bil čas obnove starega tomizma. Stari tomizem, ali pa mislim, tomizem na splošno stari ali neotomizem, oba enako, sta ostro nasprotovala vsakemu postavljanju svetega pisma, spoznanja svetega pisma in pa filozofije vsak sebi. Se pravi, vedno so povdarjali, da to, kar sveto pismo uči in to, kar človek lahko spoznava, seveda ni isto, ni enako, vendar se med seboj močno ujema. Ker je poprej tomizem bil v glavnem v latinščini, oziroma se je tudi poučevalo v latinščini, je ta mlada slovenska tomistična filozofija najprej potrebovala ustrezno izrazje, se pravi terminologijo. Zato je ni edini, ni tudi ne prvi, že pred njim profesor Kovačič iz Maribora, pa še prej Eugen Lampe, ampak kljub temu je Ušeničnik tisti, ki je v veliki meri določil, spostavil slovensko filozofsko terminologijo, recimo take izraze kot bit, bitje, bistvo. Vsi ti izraze so pravzaprav od njega, oziroma ali pa je on povzel od drugih in jih dokončno utemeljil. In zares, kakor priča zgodovina, je umetnost torej že sama po sebi in po svoji naravi zmožna svojim močnim vplivom povzročiti veliko moralno korist ali veliko moralno kvar. Če je zmožna biti v moralni hasek, je dobra, moralno dobra, moralna.
Če pa je zmožna roditi moralno kvar, je slaba, moralno slaba, nemoralna. Ob koncu 19. stoletja, ko je Ušeničnik razvil svoje glavne poglede na umetnost, je bilo splošno sprejeto in je nekako bil del osnovnega kulturnega horizonta to, da so moralna vprašanja in spoznavna vprašanja tudi del umetniške in kritiške problematike. Kulturo je razumel v tem smislu, da se morajo različna področja snovanja, znanosti, raznih ved, umetnosti, civilnih in državnih ureditev gibati k nekemu po možnosti čim bolj skladnemu kulturnemu idealu. Ta ideal pa je mogoč samo, če ljudem, ljudstvom, narodom v njihovih prizadevanjih daje nek skupni cilj, vera oziroma religija. Brez skupnega cilja ne more biti skupnih prizadevanj. In ideal kulturnega razvoja, harmonijo kulture, je videl Ušeničnik v tem, da je materialna kultura z vsemi svojimi področji podrejena etični in duhovni kulturi. In to se mu je zdelo kot bistveni princip kulturnega razvoja. Če začne materialna kultura prevladovati nad etično in duhovno kulturo, je v tem videl znamenja propada nekega ljudstva ali sploh kulture nasploh. On je bil bolj kot filozof ali teolog, on je bil apologet. Apologet, to se pravi mislec, ki je hotel se soočati z vsemi področji človekovega življenja in na vseh teh področjih odgovarjati, zakaj verujemo, kaj pomeni verovati in kaj pomeni konkretno potem reševanje v luči vere, probleme, ki nastajajo na vseh teh področjih. Doktor Aleš Ušeničnik je veljal že v tistem času za tihega moža, ki ni veliko javno nastopal, skromnega, ki ni iskal javne pozornosti, in zato seveda bi smeli reči, da je bil res idejni vodja, ki je deloval predvsem iz ozadja. Ker je zelo dobro poznal razmere v svojem času, zelo dobro bil razgledan po idejnih tokovih, so ga škofje zelo pogostokrat prosili za nasvete. To se vidi še tako iz ohranjene korespondence oziroma spisov v času, ko je ljubljansko škofijo vodil škof Anton Bonaventura Jeglič, ki se je pogostokrat zanašal na mnenje dr. Aleša Ušeničnika, tudi ko je šlo za oceno posameznih spisov, knjig ali drugih dokumentov cerkvenih. Kjer je on opazil v sodobni kulturi, to se pravi poznega 19. in zgodnega 20. stoletja, da prihaja do teženj, ki pravzaprav nasprotujejo moralnemu življenju in relativizirajo pomen nravstvenih in duhovnih vprašanj, tam je on pravzaprav pokazal, da gre za neko negativiteto v kulturi in da takšna kultura pravzaprav škoduje razvoju tudi slovenskega naroda, pa sploh kulture nasploh. V njegovem času je namreč začelo nastajati različno tudi strankarsko življenje. Začele so se oblikovati različne stranke in tako je dr. Ušeničnik imel nalogo in neke vrste vzel za svoje poslanstvo, da jasno povedal, kaj prihaja iz posem liberalnega, zadrtega kapitalističnega tabora, kaj prihaja iz socialdemokratskega tabora oziroma komunističnega tabora, ki se tega širil po Evropi, in kaj je še tisto, kar je v skladu z učenjem cerkve. To pomeni z učenjem papežev, s cerkveno tradicijo in tudi v skladu z uradnim učenjem, ki se je kazalo v različnih dokumentih, tako škofov kot tudi papežev. V tem smislu je
zelo pomembno prispeva, da so se na Slovenskem pojasnili idejni tokovi, idejne skupine in s tem pripomoga tudi katoličanom, ki so se oblikovali najprej kot različno kot katoliško društvo, nato kot Vseslovenska ljudska stranka in so dobivali različne ustanove, ki so jim tem pomagale, da so oblikovali tudi svoj politični program. Bil je velik mislec, največji med neotomisti na Slovenskem, vendar pa se je pokazal problem, da enostavno ni zmogel slediti modernim tokov, ki so pa življenje na novo umeščale med ljudi in tukaj se je pokazal potem razkol med mlajšo generacijo, starejšo generacijo, prišlo je do kulturnega boja, hudega, zaradi tega, ker enostavno ni bilo več popuščanja med enimi in drugimi in pa tudi seveda mlado Slovenci, sploh liberalnejša smer, ni mogla slediti visoki filozofiji ne Ušeničniku in ne Mahniču in tukaj potem ni prišlo do prilagajanja svetovno-nazorskih problemov, pač pa je prišlo do boja, v katerem ni bilo pravzaprav rešitve za medsebojno razumevanje in pa mogoče bolj strpno življenje drug z drugim. Doktor Aleš Ušeničnik je bil seveda povsem drugačen značaj in tudi drugačen način nastopanja imel kot dr. Janez Evangelist Krek. On ni bil javno izpostavljena osebnost, ni se udeleževal velikih javnih manifestativnih prireditev. Bil je idejni vodja, svetovalec, zato tudi seveda ni nastopal v različnih cerkvenih ali drugih slovesnostih, kot je bilo to značilno za Janeza Evangelista Kreka. On je bil kot svetovalec, pisec, mislec, idejni vodja, ki je deloval, kako bi lahko rekli, iz ozadja. K njemu so se zatekali po nasvete različni cerkveni voditelji, tudi drugi, in seveda svojo jasno mislijo, doslednostjo je v slovenskem prostoru predstavljal veliko moralno in tudi intelektualno avtoriteto. Zato je bil cenjen zlasti v vrstah intelektualcev, izobražencev, ki so poznali sedaj njegovo misel, se strinjali z njegovo katoliško usmerjeno mislijo. Kako pa da še v Poljanah noben ne ve za njega? Veš, časi, ko je Aleš Ušeničnik živel, so bili drugačni. Živel je več kot 80 let in tudi v njegovem življenju so bili vzponi in padci. Na začetku je bil zelo pomemben, so ga vsi zelo spoštovali. Tam po prvi svetovni vojni je bil celo vodja slovenskih katoličanov. Potem po drugi svetovni vojni je bil pa vedno bolj izbrisan, vedno bolj odrinjen na rob. Zakaj je bil on tako odrinjen? To se pravi, Aleš Ušeničnik je veljal za največjo avtoriteto v slovenskem katolicizmu prve polovice našega 20. stoletja. In zato je bil osebnost, ki se je bilo treba najbolj bati. Zato, ker on je vse tisto, kar je napisal in kakšen vpliv je imel, to je bilo Aleša Ušeničnika, njegove spise so postavili na indeks. Se pravi, vse izbrane spise, ki so išli med vojno, so umaknili iz javnosti, nikjer jih niso bili dosegljivi. Samo privatniki so jih imeli doma. Zato, ker so se ga bali, ker so se bali njegove misli. Največ katoličanov je dan danes, ki jih ne moremo dajati niti v prvo, niti v drugo vrsto. Niso veseli, ampak žalostni. Niso pogumni, ampak malodušni. Niso mirni, ampak nemirni. Verujejo v Božjo previdnost, a ko gledajo to strašno bedo po svetu, jih muči vprašanje. Zakaj Bog vse to dopusti? Če je že vera Božji dar, je vesela, otroško zaupna vera še prav posebej Božji dar. Bil je umeren človek, bil je zelo dober človek, prizadeval si je za človečanstvo, za humanistične vrednote in v tem pogledu je sigurno bil velik zgled za intelektualce na teološki fakulteti, morda tudi za krščanske intelektualce na drugih fakultetah. Velik zgled,
ki se je dotaknil predvsem tistih, ki so bili izobraženi oziroma so šli po poti izobrazbe. Najbrž pa do tistih, ki izobrazbe niso imeli, ni mogel. Se jih ni mogel toliko dotakniti. Na zunaj je bil zelo boječ. In to se je pokazalo potem tudi na koncu življenja, zadnja leta po vojni, ko je bil tako odrinjen, na nek način na rob. Ampak kot da bi ves čas, to mi je, o tem mi je govoril dr. Strle, kot da bi ves čas se bal, kaj se bo zgodilo, tudi recimo z njim osebno. On je bil gotovo celostna osebnost, ampak kompleksna. Gospod Anton Strle je bil njegov študent in je povedal par takih lepih anekdot o njemu, kak je bil kot profesor, da je bil Anton Strle pri njemu na izpitu in takrat je bil že precej v letih in se je malo teže gibal in nekako se mu je stol spodnesel in je padel in gospod Strle je povedal, da je imel tudi lep smisel za humor, in takrat je rekel, no vidite gospod Strle, danes sem pa prvič padel na izpitu. Prvo, kar je narodom potrebno, je spoznavanje samega sebe. Brez samospoznavanja je vse delo polovično, brez jasnih ciljev, brez ravnih potov. Narod živi, a ne ve čemu, dela, a ne ve zakaj, gre, a ne ve kam. Ampak to je bil v bistvu en zelo ozek krog, ki pa seveda v slovenskem prostoru prišlo do, med katoličani prišlo do tega razslojevanja in seveda na žalost je tudi to povzročilo, da takšno neenotnost ob začetku revolucije, da na eni strani je bila tako močna partija, tudi če jih je bilo malo, na drugi strani pa velikanska večina katoličanov, ki so bili pa vsi med seboj razdeljeni, stražari, mladci, druge, tretje skupina in vem, kdo še vse. Vsak je šel po svoje. Ampak, a ni bil ta Aleš Jesenič tak nikoli zadovoljen? Vedno je hotel nekaj več. Ja, res je, da je zmeraj hotel nekaj več. A kar je on rekel, je tudi za nas pomemben. Situacija se je res spremenila. Napredek v tehniki, v znanosti, ampak Ušeničnik bi rekel, da... So vprašanja, ki se zdi mrtva. Kakor se zdi mrtvo oglje, zagrnjeno s pepelom. A zapiše veter, ter raznese pepel in izpod pepela zažeri žerjavica. Tako pokriva včasih najbolj resnobna, najbolj življenjska vprašanja v dušah lahko miselna nečimrnost. A potegne, kakor veter usode in vprašanja se razžari. Potegnil je veter usode, zaplemenela je svetovna vojna in duše so živo začutile tista prastara vprašanja. Kaj je življenje? Čemu živimo? Ali je vredno, da živimo? Ali je življenje vredno življenje? Tako da, gotovo da ima izreden pomen v njegovem življenju, pa v njegovi veri, avtoriteta. Ni dvoma. On bi lahko rekel, on je prisegal na avtoriteto papeža, cerkve, v vseh stvarih. On je na nek način zahteval popolno pokorščino vsemu, kar je cerkev učila. Ampak vendarle ni gotovo ne na prvem mestu prav ta pokorščina, ampak na prvem mestu je gotovo njegova osebna globoka vera, ki se mu je izoblikovala v mladosti, v času študija in ki jo je potem vedno ohranjal v sebi. Pri vsem tem, ko govorimo tudi, kako je bil on načelen ali pa ideolog recimo, vendarle mislim, da je v njemu ostala ta pesniška duša. To se vidi posebej, na primer, v knjigi o življenju, kjer razpravlja o vprašanju smisla življenja, ampak čutiš iz njegovih besed,
kot je tudi ta citat, ki ste ga navedli, čutiš iz njegovih besed, da je on nekako doživljal, občutil stisko človeka, tudi njegove dvome, tudi stisko, ki jo doživlja v svoji viri, stisko ob pogledu na vse stvari, ki se dogajajo po svetu. Ampak vendarle, nad vsem tem pa je v njem ostala tista luč evangelija, luč vire, ki ga je razsvetljevala in ki jo je skušal posredovati tudi vsem svojim sodobnikom. Zelo pa je bil inspiriran in zelo pozitivno je pa ovrednotil Cankarja naprimer v podobah Hisan, ki jih je razumel kot veliko umetnino, prav tako številne Župančičeve pesmi in to nekatere si bodi, ampak tiste izmed trajno lepih, ki so še danes v antologijah in jih je on že takoj ob izidu zbirke Čez plan, naprimer 1904, označil kot vrhunske umetnine. Je pa res, da se z vsem pri teh modernih pesnikih ni mogel strinjati, kot omenjeno, zlasti z njihovim relativizmom. In zelo dobro to izraža njegov stavek, ki referira na tiste znane Župančičeve verze, naj se srce navriska in izjoče, naj gre kamor hoče, ne, predaj se vetrovom. In potem o tem Ušeničnik pravi zelo modro in pove en globok stavek, približno takole. Župančič nima več kompasa, da bi izmeril daljo in nebeško stran. Predaja se vetrovom, a vetrovi se ne menijo za srečo človeških src. A ni danes enako? Če pogledaš novice, vidiš vojne po svetu, ljudje umirajo, otroci, eni so zelo bogati, drugi zelo revni, ne morejo preživeti. In če nimaš trdnega temelja, potem te res lahko odnesejo vetrovi. Drugače rečeno, danes velja nekako prepričanje, ali pa nekako med vrsticami se veliko krat tako bere, da je človek strpen, prijazen, zmožen sožitja, sodelovanja, samo tedaj, če reče, ah, vse je vse eno. Ah, vse Bog ve, kaj je res. Skratka, kako da bi skepsa, splošne dvom, da se ne da tako, da nič dokončno spoznati in to ima vsak po svoje prav. In da če zagovarjaš tako stališče, potem si svobodoljuben, potem si demokratičen, potem si strpen. Če pa ne trdiš tako, potem si pa seveda zadrt, nestrpen, nedemokratičen, nesposoben sožitja in podobno. Po drugi strani pa nas veliko primerov opozarja, da je lahko nekdo zelo, lahko rečemo, odločen, zelo jasen v nekih svojih trditvah, nič ne dvomi, da je tisto res, je globoko prepričan, da ima prav, pa po drugi strani ni zaradi tega nič nestrpen. Človek bodi mož načel, klicati pa moramo tako zlasti v naših dneh, ko so vse maje. Zakaj z jasnimi in trdnimi načeli tudi človek trdno stoji, ko se vse okrog njega maje, ko se stari svet podira in nastaja novi svet. Človek brez načel ne ve v takih prehodnih dobah nekod nekam, izročen je brez moči valove manjajočih se nazorov in nen. Človek trdnih in jasnih načel gleda zvezde, stalnice in po njih naravna krmilo in voli ladjo. Ali ni tak nazor o načelih vreden človeka? Se pravi, nekdo, ki je trden v sebi, ki je intelektualno pošten, je lahko v tem svojem intelektualnem poštenju zelo širok, oziroma dopušča, da pač drugi mislijo drugače, ker ga to prav nič ne ogroža.
In mislim, da Ušeničnik ni bil daleč od tega ideala. Sam je bil seveda zelo intelektualno pošten. Na nekem mestu pravi resnica in samo resnica, ne, se pravi samo to, kar je jasno spoznanje, samo to nas lahko pripelje naprej, skratka nobena ideologija, nobeno kakšno drugo, nobena propaganda ali kakršnokoli drugo intelektualno nepošteno ravnanje nas ne more rešiti ali pa nam zagotoviti trajne zmage ali pa ja, trajnega dosežka. Tako da po tej plati je absolutno prisegal na intelektualno poštenje in je v tem pogledu še danes vedno tudi aktualen, oziroma je za nas dobra protiutež v tem sodobnem, značilnem za naš čas relativizmu, subjektivizmu in pa individualizmu. Aha. Halo? Ja, prihajamo. Malo so se zadržala, ja. Takoj. Prid, greva. Mami na Južičaka.